enkrat. Vaša odločitev, da ste danes tukaj, je bila obvezna. Vaša udeležba na shodu za demokracijo, svobodo odločitve in govora je obvezna zaveza. V zadnjem mesecu smo priča popolni ignoranci odločevalcev, z izjemo varohinje človekovih pravic, gospe Vlaste Nussdorfer. Spet me opozarjajo, da moram še glasneje. A se da mikrofon bolj na glas? Čist do konca je. Pridite bližje, skratka. Drugo ne moram reči. A je bolje? Ja? Zbrali smo se, ker verjamemo, da je demokracija temelj naše družbe, da je svoboda govora in odločanja obvezna. Moto našega shoda izhaja iz zapisa znanega indijskega aktivista Jagannath Chatterjeeja, ki smo ga natisnili tudi na letake. In ta moto pravi, naj bo vse obvezno. Obvezno pa je tudi, da nas pozdravijo organizatorji tega shoda. V njihovem imenu nas boste nagovorila Boris Potočar, predsednik Združenja za naravni razvoj otrok in pa Simona Rupar, podpredsednica. Vabim ju, naj se mi pridružite. Lepo pozdravljeni, tudi v mojem imenu in v imenu Združenja za naravni razvoj otrok. Če je vse obvezno, ne bo obvezno, pa tudi to, da se aktivni državljani srečujemo, pa se lahko večkrat srečujemo, ne samo enkrat na 10 let. Obvezno ne postane tudi vse druge stvari. Obvezno ne bo tudi demokracija, stojimo pred hramom demokracije, tako da predlagam, da jim sporočimo, da demokracija naj bo tudi obvezna. Ker oni jo drugače interpretirajo, kot smo mi. Tudi v bistvu naše združenje in druženje je obvezno. To je tudi pomembno, zaradi tega, ker se s tem povezujemo med sabo. In kot vidite, ne, danes se nas je zbralo kar veliko tukaj, ne, vredno nad pričakovanji marsikoga. Edino tako bomo nekaj prišli, ne, da jim sporočimo, da v bistvu naše pravice, ustavne pravice, se ne izprovajajo in ne jih oni izvajajo tako, kot jih morajo, to, kar je zapisano v vseh v ustavi in vseh ostalih aktih. V tem trenutku se mi zdi tudi obvezno, da vam se zahvalim tudi za vašo pomoč, za predloge sodelovanja vseh posameznikov, kateri ste kakorkoli pomagali in doprinesli, da smo tukaj danes. Hvala lepa.